여기. Dobar dan, gospe in gospodje. Na predvečer Mednarodnega dneva spomina na žrtve holokausta sem položil venec tukaj pred spomenik žrtvom fašizma. To sem nekaj let počel skupaj z Eriko First, danes najstarejšo preživelo judinjo iz Auschwitza. Po tem dogodku jo bom tudi obiskal na domu in ji zaželel še veliko zdravja in življenjske moči. Ob današnji priložnosti pa bi želel poudariti tole. Že moja predgovornika sta rekla, da po hudih tragedijah v 20. stoletju človeštvo vzklika nikoli več, nikoli več. Če želimo zavarovati pridobitev miru, varnosti, strpnosti in sožitja, potem si moramo vsak dan kot posamezniki in kot skupnosti, doma in v mednarodni skupnosti, prizadevati za tri kulture, za tri načela, za kulturo spominjanja. Ne smemo pozabiti. Za kulturo dialoga. Moramo se demokratično pogovarjati in sporazumevati. In za kulturo, za načelo mirnega reševanja vseh sporov. To pravim tudi v luči sedanjih zaostritev v mednarodnih odnosih, zlasti med Rusko federacijo in Zahodom na ukrajinski meji, kjer kot predsednik republike poudarjam pomen mirne rešitve vseh odprtih vprašanj. Imamo sporazum iz Minska, osnovo, na katerem je mogoče zagotoviti mir in rešitev tega spora. Zavzemam se za močno, aktivno in iskreno diplomacijo z obeh strani, ki mora na koncu prevladati. Človeštvo že dolgo časa ni bilo tako blizu nekega roba, mislim, da moramo storiti vse, kar je v naši moči, da prevlada razum, umiritev in da dobi diplomacija tisto moč, da po mirni poti vse te probleme tudi reši in obvaruje sedanje in prihodnje generacije, da bi izkusile grenke, surove, nedoumljive žrtve, ki jih terja vojaški spopad. Še enkrat, Slovenija se zavzema za mirno rešitev, za aktivno vlogo diplomacije. Mislim, da ni mogoče, da bi bil tak problem, ki ga po iskreni poti dialoga ne bi mogli rešiti. Mora pa biti trdna volja in spomin na grozote vojne,
zauzeto iskanje skupnih rešitev in seveda odločenost, da prevlada mir. Hvala pa za vašo pozornost. Kako sem vesel, da vas spet vidim. Pa jaz ne moram vam to opisati. Poglejte, kako lep šopek sem vam prinesel. Hvala, se šopek. Neverjetno. Dober dan. Ja, zgledajte še boljše, kot sem mislil. Čudovito zgledajte, izvolite. Najlepša hvala. A je lep šopek? Prekrasen šopek. In še lepše je to, da sem ga dobila od vas. Sem tudi zdaj. Veste, kaj mi pomenite. Največ v svoji državi. Ja, hvala, ste tako prijazni. Sem prav z veseljem omenil, da vas bom obiskal, zdaj, ko sem tam položil venec. Se spomnite, da sva še kaj skupaj položila venec? Kje je v Lendavi? V Lendavi. A v Lendavi? Ja, in sem rekel, da vas bom zdaj obiskal. Tukaj ste že dolgo časa? Ja, ali 6 mesecev, pol leta. Imam vedno na glavi nek eksem. Vedno, ko padem, se udarim v glavo. Ampak sem prav presenečen, kako vas vidim nasmejano. Tako radostno, čudovito, no. Srečen sem, ker vas vidim, tako blizu, da ste tu pri mene. Ja, prav rade volje. Res, zelo, zelo sem srečen. Si nisem mislil, moram čisto pošteno povedati, takrat, ko sva se pred časom srečala v domu. Ja. In sem vam rekel, da se bova enkrat še doma. Nisem mislil, da bo to držalo tako, čisto pošteno. Malo ljudi gre iz doma nazaj domov. Prav srečno sem. Ja. Trinajstletna judovska deklica iz nemškega Frankfurta se je pred nacističnim preganjanjem svojo družino skrila na podstrešje poslovne stavbe v Amsterdamu. Tam je med letoma 1942 in 1944 pisala dnevnik, ki ga je poimenovala Kitty. Kitty je zaupala vsa svoja izkustva, ki jih je doživela v skrivališču, vse svoje strahove in upanja. Dnevnik je ogledalo zelo temnega časa. Je zgodba, ki govori o upanju, ki slavi neizmerno vero v svobodo. 9. oktober 1942. Ljuba Kitty, danes imam same žalostne novice, ki človeka kar potarajo. Naše židovske znance množično zapirajo, in gestapo ni ravno obziren z njimi. Zapojemo vsi, da prišel bo dan, ko se kot eno vsi spoštujemo in za vse ljudi zasije luč miru. Sledi tradicionalno branje slovenskih žrtev holokausta. Max Michael Mikša Adler, Janka Adler, Terezija Arnstein, Lili Arvaj,
Vera Arvaj, Vincenc Arvaj, Miroslav Fritz Auš. Na oder vabim slavnostnega govornika, predsednika Republike Slovenije, gospoda Boruta Pahorja. Spoštovani gospod župan, gospod glavni rabin, oba škofa, superintendant, drugi visoki gostje, dame in gospode. Danes je, nocoj je, na predvečer jutrišnjega dneva spomine, mednarodnega spomina na žrtve holokausta, prava priložnost, da se spomnimo zelo povedne, sporočilne izpovedi nemškega pastorja, ki se je po vojni počutil zelo osramočenega, ker niti ni poskušal ničesar narediti, ničesar spremeniti ali pomagati, da se ne bi zgodilo tisto, kar se je zgodilo pred vojno in med njo. In je, kot se spomnimo, vsi zapisal naslednje pomenljive misli. Prišli so po žide in ker nisem bil žid, sem molčal. Prišli so po katolike in ker nisem katolik, sem molčal. Prišli so po konzervativce in ker nisem konzervativec, sem molčal. Prišli so po komuniste in ker nisem komunist, sem molčal. Naposled so prišli pome in ni bilo nikogar več, ki bi rekel kakšno besedo zame. Ob prvi obeležitvi spominskega dne 27. januarja 2006 je generalni sekretar Združenih narodov Kofi Annan rekel sledeče, citiram: "Nedopustno je sprevračanje tragedije holokausta. Ta je brez primere. Moramo se ga spominjati s sramom in studom, tako dolgo, kot bo ostajal človeški spomin. Samo spomnjenjem bomo izkazali primerno spoštovanje vsem žrtvam. Milijoni nedolžnih Judov in ostalih manjšin je bilo umorjenih na nepredstavljivo barbarski način. Nikoli ne smemo pozabiti teh mož, žena, otrok in njihove agonije." Spoštovane dame in gospode, danes sem, preden sem prišel v Mursko Soboto, v Lendavi, po običaju, po tradiciji, na židovskem pokopališču, drugem največjem v Sloveniji, položil venec pred spomenik v spomin žrtvam fašizma. Potem sem obiskal, kot je bilo rečeno, prijazno strani župana, gospo Eriko First, prav tako po tradiciji. Že pred leti, ko je bila še bolj pri močeh, sva skupaj položila venec na spomeniku v Lendavi, ali se pred tem, potem srečala v sinagogah in obeleževala spomin na žrtve holokausta. Ona je ena zadnjih pričevalk, ni najstarejša. Iz Auschwitza imamo še nekaj gospa, ki so še pri močeh, da lahko izpovejo svojo bolečino in nas spomnijo. Vendar pa neposredne žrtve, tragedije pred, zlasti pa med drugo svetovno vojno, tudi žrtve holokausta, tudi tiste, ki so ostale, počasi izginjajo. Zdaj, mi, tukaj, slovenska in mednarodna skupnost, smo na nek način moralni dolžniki, da ohranjamo spomin na to strašno tragedijo človeštva, na holokaust. In na vse, ki ga je
na vse okoliščine, ki so ga porodile in zlasti v času druge svetovne vojne razširile do nepredstavljivih razsežnosti. Holokaust je bil proizvod zavržne ideologije. Seveda pa je dobil, kot sem dejal, svoje nepredstavljive razsežnosti v času druge svetovne vojne, ko so se glede židov odločili za dokončno rešitev. Danes se poteka prireditev tukaj v Lendavi pod pomenljivim krikom človeštva nikoli več. Nikoli več vojne, nikoli več takega moralnega dna človeštva, kot je bil holokavst. Naj rečem, da se mi zdi mogoče ohraniti mir in varnost za sedanjo in prihodne rodove samo pod pogojem, če bomo v zlasti sedanjih, precej napetih mednarodnih odnosih, uspeli ohranjati in krepiti tri pomembne kulture. Najprej kulturo spominjanja, zaradi česar je Organizacija Združenih narodov tudi proglasila Mednarodni dan spomina na žrtve holokausta. Da ne pozabimo, da se spomnimo. Tudi župan je prav rekel, ko nas je pozval, da nikoli tudi naslednje generacije tega ne pozabijo. Potem v primeru pozabe obstaja toliko večja verjetnost, da se take tragedije ponovijo. Spomin sam ne preprečuje, da se ne bi zgodile, pomaga pa pri tem, da se zavemo nevarnosti in tveganj. Poleg kulture spominjanja je druga pomembna kultura, kultura dialoga. Ljudje smo različnih mnenj, različnih prepričanj, izpovedi in vendar se moramo truditi, da živimo v skupnosti, ki vse to na nek način tolerira in poskuša spraviti do nekih skupnih imenovalcev, ki omogočajo napredek. In to napredek na boljše za veliko večino ali za vse. Ta kultura dialoga je zlasti v časih, ko nas preizkušajo različne krize, tudi sama na preizkušnji. In z tega mesta vas prosim, da kolikor je mogoče sami pri sebi in mi vsi pri nas skupaj, naredimo vse, da ne zgubimo zaupanje v to kulturo dialoga, da jo plemenitimo, da seveda svobodno izpovemo vsako svoje še tako drugačno stališče, da na drugi strani spoštljivo kritiziramo od nas različno stališče drugega in da raven kulture dvignemo visoko s tem, ko poskušamo ta različna stališča tudi usklajevati in pripeljati do nekaterih kompromisov, ki so pomembni za to, da družba napreduje. In tretja kultura, ki jo moramo, in danes je to zelo pred očmi, tako domače kot svetovne javnosti, posebej skrbno negovati, je kultura mirnega reševanja vseh sporov. Če in kolikor bomo mi, kot Slovenci, kot slovenska skupnost, mi vsi kot svetovna skupnost, gojili te tri kulture, potem obstaja možnost trajnega miru. V pogojih miru pa so še tako težki problemi rešljivi, če jih v strpnem dialogu in na spoštljiv način prediskutiramo, se dokopljamo do kompromisov in na miren način potem tudi uveljavimo. V teh kriznih časih bi sklenil ta nagovor za pozivom vsem nam, da ne pozabimo, da smo skupnost. Narava te bolezni, ki nas preizkuša, je taka, da nas sili v osamo, da nas sili v neko izolacijo. Ta je dosti krat ne samo upravičena, ampak nujna. Vendar pa moramo sebe opominjati, da seveda lahko preživimo to in to krizo in se iz nje izvlečemo v boljšo družbo samo,
če bomo ohranili vero v skupnost, v solidarnost, v medsebojno spoštovanje, pomoč. In to ne zato, ker bi bili enakih mnenj, ampak ker imamo različna mnenja. Jih imamo in jih bomo vedno imeli. V preteklosti je izločevanje tistih, ki so mislili drugače, pripeljalo do te žalostne izpovedi nemškega pastorja, ki sem jo prebral na začetku. V moderni družbi, za katero se želimo imeti, pa pomenijo razlike med nami neko bogatstvo, na katerem lahko gradimo in iščemo skupne kompromise. Obeležujemo 30. obletnico našega mednarodnega priznanja, potem, ko smo lansko leto praznovali 30. obletnico naše osamosvojitve. Mislim, da smo lahko upravičeno ponosni na številne dosežke, ne da bi seveda pri tem pozabili na, ali spregledali stran poti, ki so se zgodile. Ampak vendarle, oblikovali smo neko trdno narodno in državno skupnost, v kateri želimo ohraniti tudi prostor za židovsko skupnost. Morda je bila ta bolj spregledana v preteklih desetletjih in se morda v zadnjih desetletjih bolj spominja. Prav je tako. Danes je bilo že rečeno strani direktorja Hajdinjaka v Lendavi, da je skupnost toliko močna, kolikor je močen njen najšibkejši del. Ni nujno ta najmanjši, ampak kolikor bomo poskrbeli za tiste, ki so šibki, socialno, vrednostno, mišljensko, politično, v vseh ozirih, toliko bolj bomo bogati in močni kot skupnost. Tega se moramo ves čas zavedati. Ta večer, na predvečer mednarodnega dneva spomina na žrtve holokausta, nas na to na en dramatičen način spominja. Zdi se nam nepredstavljivo, da se je lahko sredi 20. stoletja, ki je pomenilo tako pomemben čas vsestranskega, tehnološkega in drugega razvoja človeštva, zgodilo nekaj tako tragičnega, da je pomenilo hkrati tudi moralno dno človeštva. Ta kultura spominjanja nas opozarja, da se lahko zgodi, da če pozabimo, pride do ponovitve tragedije. In da tudi sama kultura spominjanja ni dovolj, če se ne zavežemo dialogu in mirnemu reševanju sporov. In naj sklenem. Ta čas, čas krize, ki je zdravstvene narave, bo tako ali drugače preizkušal, se mi zdi, mir človeštva tudi ob njenem izteku. V naravi takih kriz je, da se to dogaja. In to lahko mi, tudi tisti, ki smo nepoznavalci, vidimo s prostim očesom nedaleč od tod na severu Evrope. Naj rečem, kot vaš predsednik, kot predsednik republike, da si želim, da bi še tako napeta situacija na rusko-ukrajinski meji našla svojo rešitev po mirni poti. Da smo mi vsi skupaj kot evropska skupnost, tukaj mislim ne samo na Evropsko unijo, ampak na skupnost vseh evropskih držav, vključno z Rusko federacijo, smo pravzaprav moralni dolžniki tistih, ki so vojne zablode plačali za življenjem. Zato moramo storiti vse, kar je v naši moči, da damo prostor dialogu. In tukaj bi rad spomnil na eno pomembno misel nekoga, ki je rekel, ko je dialog izčrpan, se je treba vrniti k dialogu. Mislim, da so zdaj taki posebni trenutki v mednarodni skupnosti, deloma pa tudi pri nas, zaradi razmer kot so, ko se odloča o tem, ali bomo dali prednost dobremu ali tistemu, ki to ni. Ne mislim, da je sve črno-bel in razdeljen na to, ampak zdaj imamo priložnost, da pokažemo, da smo se nekaj iz zgodovine naučili. In da se zares iskreno na vse pretege trudimo za to, da ta mir ohranimo. Da damo priložnost blagini naših otrok. Da jih ne spustimo v dramatične avanture, kot so jih doživljali naši starši in stari starši. Skratka, nekatere stvari, ki jih morda sem in tja jemljamo za samoumevne, so na preizkušnji.
Mislim, da imamo vsi skupaj kot skupnost toliko človeške modrosti, da bomo storili vse, kar je v naši moči, da bomo prihodnim rodovom prihranili trpljenja, ki niso bila prihranjena našim staršem in našim starim staršem. V tem upanju vas lepo pozdravljam in se vam zahvaljujem za vašo pozornost.